Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v našem studiu na družini. Pozdravljamo naša dva rumarja iz družine, Katja Zver in Domen Permozer. Sta se udeležila za družino, sta šla kot poročevalca, mlada poročevalca na romanje Svetovni dan mladih v Lizbonu. Dobrodošla doma. Naj povemo, da sta pravkar prišla, da še nista nič bila doma, da nista še nič spala, nič se nista še spočila. S kakšnimi občutki sta se vrnila nazaj? Bilo je neverjetno, neopisljivo, čeprav sem mogla poročati in probati opisati celotno dogajanje tam, je bilo težko, ker nisva znala, kako na tako dober način predstaviti to, kar je tam, ne. Mislim, midva sva se potrudila, ampak bi mogel vsak izmed vas doživeti to dogajanje, da bi lahko s takimi občutki prišel v Slovenijo nazaj. Domen, ti si bil tudi prvič na Svetovnem dnevu mladih. Ja, je bilo prvič za mene. Ja, je bilo naporno, ogromno ljudi, ogromno dogajanja, tudi, ja, na veliko je bilo vse. Ja, imela sta prej sva akreditacijo, ne? Kako se je to kaj obneslo? Sta imela boljše dostope? Kaj vse je vama, je ta pres kot novinar? V čem sta bila recimo tako? Kam sta lahko prišla s to pres? Kako je to zgledalo? V bistvu prvi dan, ko sva prišla, torej midva sva prišla sicer 31., ampak 1. avgusta sva se potem akreditirala. V bistvu sva bila akreditirana kot romarja in tudi kot novinarja poročevalca. Zdaj, kot romarja sva imela na razpolago javni prevoz, torej zastonj po celotni Lizboni. Potem pa sva imela tudi vaučerje, torej bone za vse lokalne restauracije za hrano. To je bilo sicer sva koristila, ampak tudi ne v toliki meri, ker je bilo res vse tako močno zasedeno. Kot pres pa sva imela v bistvu dostop do pres centrov, kjer sva prišla najhitreje do vseh informacij in tudi do vseh fotografij, do vseh raznih konferenc. Torej, da sva prva v bistvu izvedla, poleg 5000 drugih novinarjev iz vsega sveta, kaj se v bistvu dogaja, mogla sva upoštevati tudi embargo, ne, torej, da ne objavljava predhodno. Ja, to pa je v bistvu to. Pa imela sva tudi kavico tam, pa sadje, pa ljudje so bili prijazni, pa vse, kar si vprašal, so ti v bistvu odgovorili. Če so to razumeli. Ja. Koliko so kaj govorili organizatorji angliško? Ne, dosti ravno, no. Ne, res, to sem bila malo tako presenečena, da angliško niso ravno znali, ne. Vse je bilo v portugalščini ali pa italijanščini, ne. In je potem malo kasneje so vse informacije bile prevedene potem tudi v angliščino. Se pravi, zamikom. Zamikom, ja. Ja, tam pa če si karkoli potreboval, pa malo angliščine, malo portugalščine, pa malo pantomime. Iz kot vse sta srečala romarje? Tam pride res načeloma iz celega sveta. Kako je bilo s tema? So bili res odpisani? Je bila taka pisana množica? Je bil to v svetu malem? Ne vem, koga nisma videla. Ja, res. Ja, sma spoznala najprej seveda tiste domačine, ki so nam tudi intervjuvali za svoj medij. Vse je družina iz Lizbone. Spoznala sma tri iz Filipino, smo nas že povabili, ja. Kaj smo še na avtobusu, tudi Špance. Ja, ki so nam dali eno majhno darilce, zato ker sva pač sva pokazala, ne, da sva pres in da pač malo posnameva celotno dogajanje in potem sva malo povedala ene besede v slovenščini, kako mi rečemo kaj. Potem pa so rekli kljub temu, kaj so rekli? No, niso nam pravzaprav vprašali, če imamo mi tudi te zapestnice za svojo državo, ker so imeli pod cele roke obešene tega. Ampak pač je rekla, da ne, da nisma tega dobila, pač pa so rekli, no, ni problema, to je za vaj, vse na vaj imamo radi. Ja, ja, to je bilo tako zanimivo, ne. Tako da, ja, mislim, kaj Poljakinjo, Italijana, to sta tudi midva intervjuvala z Južna Koreja, potem tudi, kaj bilo, iz Burkine Faso. Ja, Afrika. Ja, Afrika. Je pa tudi pač po, kaj pa nismo intervjuvala, tudi pa si videl že po zastavki od Kube, Venezuele, Avstralije. Smo prvi dan ogromno Brazilcev.
špance, ali pa tudi portugalsko. Ja. Pa tudi ene zastave so prvič videla, ne? Pa sploh niso vedela, za katero državo se gre. Ne? Moram pa reči, da so bile vse države razen. Maldiva. Ja. Kako si to razlagate? Kako si to razlagate? Kako to, da ni bilo Maldivov? Ne vem, nikoli se ni bilo. Bolj sem se fokusirala na to, da je bilo pač toliko držav, ne? Da, da tista ena se nisva niti toliko obremenjevala, ampak pač, da je bilo res toliko držav, ne? In da je Portugalska edina toliko držav privabila v, v svoj kraj. Da ni bilo, ne, da še ni bilo tega. Ne? Da bi res iz vseh držav samo iz ene pa ne. Ne? Pa bilo je tudi ogromno škofov, ogromno duhovnikov, organizatorjev, pač že 5000 novinarjev, da vidiš v press centru, že to je bilo ogromno, ne. Pa tudi, ko so se malo z novinarji pogovarjala, so videli, da so mlada novinarja, ne, da, in so nama tudi pomagali, tak da. Ja, malo so včasih po strani gledali. Ja, naravno, naravno zgledaš kot, mislim, 22, 22 let. Ja, pa da že poročaš, ne, že to, tako so se, ne, mal vprašali. Večina najni starosti je tam bolj zadi na TV-ju gledalo papeža. Ja. Se pravi, pač ta pisanost celega sveta, ko so omenila, ne, to je v bistvu res cerkev, vesoljna cerkev, ne, katoliška pomeni vesoljna, pa še si ti duhovniki, škofje, bil je papež. Kako sta pa to duhovno dimenzijo tega srečanja doživela? To, da so bili res ljudje iz tega sveta, ki si delijo vero v Jezusa. Kako sta videla to doživela? V bistvu, glede na to, da se nismo poznali med sabo, smo čutili, da smo eno, da smo vseeno družina. Ne? To nama je bilo nekaj presenetljivega, zato ker ni naj bilo strah, ne? Hoditi med katerim koli narodom, v bistvu. Ne? Zato ker smo pač skupaj smo molili, pač vsak v svojim jeziku, ampak slavili enega Boga in to je bilo neverjetno zavideti, ne, pa prepevali isto pesem in to papeža vsi pač z velikimi očmi pogledali, to je bilo, vsi se veselili, to so si v bistvu razlagala, da kakorkoli smo različni, drugače zgledamo, drugačne kulture, navade imamo, ne, smo vseeno v bistvu bili eno. Ja, ker smo bili tudi z istim namenom tam. Ja. Ja, ta kulturna raznolikost, ne? Že če Slovenijo pogledaš, smo si različni, iz različnih regij, ko prihajamo, potem, ne vem, eno gibanje ima te pesmi, drugo ima drugačne pesmi, ne? Kako pa tam to, mislim, to ste se na novo naučili, te pesmi, ko si rekla, da ste peli iste pesmi, ali? V bistvu je bila ta himna, ne? Ki je bila v bistvu za vse enaka, ne? Potem pa se je vsaka država prilagodila, ne? V svoj jezik. Ne? Tako da smo potem na teh skupnih srečanjih, smo potem to himno uradno zapeli skupaj v portugalščini, tako da tudi malo portugalščine so se naučila. Edino beseda, ki pa je res oznanjala, pač, ki je v bistvu bila skozi celotno dogajanje, je pa bila beseda obrigado. To pa pomeni hvala, zato ker vsi smo bili tako prijazni in kultivirani, da smo se za vsako stvar, za vsako vprašanje, za vsako stvar, ki smo si pomagali, smo si rekli obrigado, smo si rekli hvala. In zato je potem tudi na zaključni maši papež rekel obrigado Lizbona, obrigado Marija in obrigado Jezus. To je bilo res, da se je zahvalil vsem v bistvu organizatorjem, ne? In vsem, ki so konec koncev pomagali in nam mladim, ki smo prišli iz tako daleč. Kako je bilo videti papeža Frančiška prvič v živo? Po moje, če ne bi bilo toliko ljudi, ne bi bilo tako posebno, pa ko vsi so nekak skupaj zbrani, pa navdušeni še ti postaneš, da se kar pravite, da vidiš, ja. Mi dva neko so bila tudi imela, pač, ko sem imela v bistvu te kartice, ne, sva lahko prišla tudi malo bliže, ne, tako da sem polujela tudi par fotografij. Tako da, v bistvu, je čisto enako na fotografijah, tako da, ja, celo navdušenje. Čeprav nisva razumela, kaj je govoril, sva potem prebrala tudi v angleščini in sva si potem sama iz tega tudi prevedla v slovenščino in sva potem lažje vse razumela tudi, kaj je govoril, ne. Tako da, navdušenje je pa vseeno bilo, ne, pa koliko mladih si ga je želelo videti, ne, kot da bi bila ena res zvezda, ki jo želiš videti res enkrat.
Bila ste tudi na teh slovenskih katehezah, tam ste se dobivali Slovenci posebej vsak dan, 3 dni zapored, ne? Uh-huh. Kakšno je bilo pa tam vzdušje? Ja. Ti pove, jaz sem sliko, ti si poročala. Ja, v bistvu, bilo, okoli 600 Slovencev je bilo, približno 400 do 500 se jih je udeležilo tudi katehez. Bil je tudi nadškof Alojzij, mariborski nadškof Alojzij Cvikl, pa številni duhovniki, ki so prišli, mladi iz katoliške mladine, salezijanske mladine, v bistvu kapucini so bili tudi, tako da vzdušje je bilo toliko Slovencev na kupu in potem ta podatek nam je bil tudi zanimiv, ker je on tudi Štajerske, da je največ bilo Štajercev, ne? To je bilo tudi, tudi takšen podatek zanimiv. Tam sem potem se pogovarjala tudi z duhovnikom Mehletom, pa z Brino Rednjak, ki je v bistvu organizatorka tega dogodka bila v okviru katoliške mladine. Tako da vzdušje in koliko Slovencev dejansko, ne, če primerjamo, da nas je okoli 2 milijona in da je prišlo 600 Slovencev, ne, je to res bilo veliko. Ne. In tam je tudi za celotno vzdušje poskrbel SDM band, da smo peli, prepevali v bistvu v eno in to je bilo res toliko Slovencev in tudi te kateheze, ki so jih vodili duhovniki, so bile tako zanimive, da si se res zamislo, ne? Da so se potem še po katehezah, ko so potem šla tako na drugo lokacijo, so se o tem še dolgo pogovarjala. Pa tudi na splošno, ko si se individualno pogovarjal z ljudmi, uh-huh. njihovo mišljenje, perspektivo, vse, uh-huh. je tebi še dalo zamisliti, pa uh-huh. analiziral vse skupaj. Yeah. Lepo. Ena posebna izkušnja je bila, ko ste šli na obiskeni portugalski Kako živijo družine na Portugalskem? Poleg tega, kar lahko preberemo v tem pogovoru, kaj ste začutili v njihovem domu? Kakšno imajo življenje ti Lizbončani? V bistvu je bilo tako, da ko so prišla, so se midve sezula, ne? In pri njih je navada, da se ti ne sezuješ, ne? In je bilo to že ena taka stvar, ko nam je bila tak, ne, v presenečenje. Potem pa, ko so prišla, v bistvu starši še niso prišli, ker so tudi oni bili organizatorji in so bili ponovadi tudi do 1-2 po noči na župniču, da so vse pripravljali, pospravljali za drug dan. Tako da pol so nas v bistvu pričakali 2 hčerki, pa 4 Slovenke, ki so tam prebivale. Ne? To je bilo in ta pozdrav, kak so naj tudi spet bili veseli, da so naj sploh sprejeli kot novinarje, da bova midva o njih pisala, že to je bilo veliko, ne, da so bili. Potem so bili res si navdušeni, vse jih je zanimalo, vse so spraševali, kako imamo mi, kako se imamo, tako da to je bila ena res fajn izkušnja. Ja, na splošno je tudi, kamorkoli si šel, te je nekdo spraševal že nazaj, si bil tisti, ki je bil intervjuvan, ker jih je vse zanimalo, že v premi, od skor sma, vse. Pa še ta zanimiva stvar je bila, oče je bil Antonio in to je bilo tako zanimivo. So nam razlagali, da en dan, ko so se zjutraj zbudili, niso imeli pri hiši kruha več. In potem so punce rekle, v redu, bomo kaj druge, Slovenke naše, ne, bomo kaj drugega pojedle, ni sploh problema, ne. Potem pa se je oče vstal in je rekel, pri tej hiši ne bo manjkalo kruha. In je šel in je prišel do pekarne in je v 5 minutah bil nazaj in je prinesel kruh na mizo in so potem skupaj zajtrkovali. Tako da v bistvu so imeli pa naše Slovenke pa družina večerje in zajtrke skupaj, vmes pa na celotnem dogajanju pa so bili vsi razpršeni po Lizboni, tako da. Največ pa smo se itak pogovarjali takrat, ko sem videla, so bila ene 3 ure, sem bila tam do 11 zvečer, smo se pogovarjali in spoznavali. Potem pa so nam tudi pogostili z kozarcem vode, pa pijačo, pa Rafaeloti. Ja, s tem smo pol nazdravili. Ja, s temi Rafaeloti takšni pa nazdravili res. Tako da izmenjali smo se tudi kontakte, tudi če bi mi dva želela tam prestati, tako da to je bilo tudi spletla nova prijateljstva. Res, res. No, zdaj, ko smo pri spanju, bila je pa tudi ena noč skoraj brez spanja, ne? To je ta znamenita zadnja noč na SDM-ju. Smo se, že ko sta vidva odhajala, ne, sem jaz malo povedala, da na koncu pa dejansko se ne spi oziroma se spi na prostem. Kako je potekala ta vigilija, kako sta preživela tisto zadnjo noč pod milim nebom pred zaključno mašo na SDM-ju? V bistvu so prišla, to je bilo potem 5. Ja.
iz 5. na 6. smo prespali in prideva v press center, tudi tam pač poviva, da so novinarji in tako dalje. Potem pa začne v bistvu spremljati celotno dogajanje. Jaz sem zapisovala ene zadeve, ti pa si šel potem malo pofotkati celotno zadevo. Tako da in potem se je začelo, ne, bdenje in glasba je bila, molitve, filme so predvajali, ne. Mladi romari so peli, se družili, plesali, to je bilo, v bistvu je bilo res, pač noben ni še spal, ne, pred 12. uro noben še ni spal. No in potem so počasi se vseeno odpravili spat, mi novinari smo še imeli malo dela, smo pripravljali še članke, potem pa so tudi mi dva se odločila, da malo pa bo vseeno prespala. In potem, ko sva se sprehajala iz tega press centra, pa sva iskala nekje, bi se v bistvu nastanila, pa nisva nič kaj tako našla, zato ker je bilo v bistvu vse polno, ne. In potem je prišla ta organizatorka do Maja, pa naj je ponudila dve postelji in so bila potem res bila presrečna, ne. Ja, da... pa ti si še rekla prvo ne, ker jaz si razumela. Ja, jaz se nisem razumela, jaz sem mislila, stvarno ne vem, kaj me je vprašala, ker tak si bil zmantran in utrujen in... Potem pa, ja, in potem sta se vseeno zmenila, da dobila tiste postelje. Ja, pa še ona reče, pač bi želela postelje, ja. Da te pač te za kampiranje, pa kad ja, ni treba, pa kad je slabo, je to zelo, ja. Pojso ti nekdo podoboja. Ja, to mi potem sta vzela vseeno, ker mi da pa nismo imela potem vseh teh stvari za kampiranje sabo, pa ne spalni vreč, pa nič, zato tako, da bi si res, imela so pa one zatuširati brisače in da bi si potem tisto dala dol, če ne bi bilo drugega. Tako da in pol sva, ene tri ure sva spala in pol sem si vseeno naredila budilko, ampak so naj zbudili romari in petje in en duhovnik je res... Je bil DJ. Ja, in to je bila v bistvu taka budilka zjutraj. In nobenemu se ni bilo težko stati, ob sedmih so vsi bili auf in potem se je vse skupaj začelo. Ta maša pa papež prišel, kako je bila ta zaključna maša, kakšno je bilo vzdušje? Ja, v bistvu se sploh ni opazilo, da bi bili mladi utrujeni, so kar sodelovali, pa vsi poslušali, edino potem na koncu je pa bilo tako, da so bili vsi razočarani, da je že tega konec in da bi še ostali v Lizboni. Niso se hoteli premakniti iz prizorišča, ne, pač stali so tam in so še peli in enih 10-krat se je zapela potem še ta himna, tako da ja, vzdušje je bilo itak, ja. Se je bilo težko posloviti. Ja, midva sva rekla, da bi še kar ostala, da bi si še malo pogledala kakšne znamenitosti, pa malo šla okoli, pa še kakšni družini šla, ne, ker je, vseeno moram poudariti, da je 22 mladih Slovencev spalo pri družinah, ne, mi smo v bistvu obiskali te 4 punce, ja. Tako da bi še malo ta, da bi doživela še ta utrip življenja teh domačinov, no, to je še bilo. Ste morali iti nazaj, zdaj, ko imate prijatelje. Ja, vemo, da naslednji 7. to se je razkrilo v Lizboni, bo v Seulu, v Južni Koreji. Vidva imata tudi eno posebno zgodbo povezano z Južno Korejo. Ja. Ja, in sicer, ko smo se sprehvala potem med bdenjem, pa iskala nekoga za intervjuvati, pa sta ta dva iz Južne Koreje pravi Seula, bila pač celo zanimiva, pa smo pač ji vprašali, če znate angliško, pa če bi naredila intervju, ona takoj skočila, sta gor prišla do ograje, zmenili. Potem še pri portretih je še menda tisti njihov, kaj pa če bil zadolžen za njih, je še prišel, da smo lahko portrete naredili, da nam je tak fajn luč mi je držal gore. Ja, res. Da, se je videlo sploh kaj, pa ja, tisti prvi, kak je bil že, Jong-un Cho? Ja, nekaj takega. Ja, ja. Je rekel, da pač, ja, šel z namenom, ko je pač slišal novice, da se je prišel svojega duhovnika ali je, pač ker on želi sam postati duhovnik, če bi bila to pač dobra izkušnja ali karkoli, da mu pripomoglo, pa pač mu je seveda rekel, da to moraš iti, da to ne kar tak, da bi spet lahko šel. Sicer zdaj ima tak doma. Ja, zdaj pa res, ja. Ja, naslednji se bo najboljš vzdeleživa, ne? Ja, mislim, če je že preko ceste, potem ja. Bilo pa res zanimivo, zato ker se tega fanta v bistvu eno noč pred preden je v bistvu papež razglasil, kje bo in sploh nisva vedla, ne, pač mi da greva nekaj intervjuje narediti še z mladimi sveta. Pa to bi pač delo zanimivo. Ja, pa to bi bil pač pripravljen, pa res hodila raznolike iz raznolikih držav, ne. In potem naslednje jutro pa papež to zna in sva rekla, no, to pa sva trofla, tak da. Bi torej priporočila sedem? Vsekakor, vsekakor. To je pa ena taka izkušnja, ko
midva vseeno probava res povedati, kako je bilo, kako sta se midva, kako sta midva doživljala, ampak moraš izkusiti to sam na lastni koži, res. In tako tak da sva rekla, da vse ul bova šla, vsekakor. Tako da, ja, sem bila res nad celotno organizacijo, nad ljudmi, ki so bili tako prijazni, tako zadovoljna, da nam bo Lizbona res ostala v srcu še dolgo. Kakšne imate pa zdaj kaj načrte, a bost, najprej si morate malo spočiti, najprej. Prišla sta v poplavljeno Slovenijo, mi smo vsi bili zelo šokirani. A je tudi ste vi kaj izvedeli za te poplave, kako ste doživeli tam Slovenci to novico? V bistvu, nekaj sva edino slišala, da so se Slovenci slišali za svojimi domačimi. To sva edino kar slišala, ampak v bistvu je bilo tako dogajanje in tako se nam je takrat zdela oddaljena Slovenija, da nisva toliko, edino kaj novice sva malo spremljala, ostalo pa sva se tako posvetila. Ste bili tam. Ja, smo bili v bistvu tam. Ampak to, da sva se še midva slišala za svojimi, so v redu, kaj se dogaja, tak da, pa kaj smo se z vami slišala, ja. To je v bistvu bilo načeloma to. Super, najlepša hvala za tale klepet. Zelo sem vesela, da ste se srečno vrnila, da imate dobro izkušnjo, da je šlo vse kot po maslu. Tako da jaz se veselim še nadaljnega sodelovanja z vama obema. Bravcem družine sporočamo tudi, da je Katja pa Domen, da sta pripravila tudi reportažo za družino, ki bo zdaj išla v sredo, jutri že, ki jo lahko tudi vzamete v roke. Pa vas vse lepo pozdravljamo, pa ostanite še naprej z nami.